Najprej sploh nisem vedela, kdaj naj vstanem, kdaj naj jem, kakšno rutino naj imam, pa čisto sem bila zgubljena v začetku, ker v bistvu najprej sem imela še vse nek backup, redno plačo in je bilo to samo nekaj za zraven. In niti nisem razmišljala tako, kakšno ceno moram postaviti, da si bom lahko plačala te račune, pa da bom pokrila te stroške. Dobrodošli v novem pogovoru Metropolitan podcasta. Z vami sem Živa Avžner. Danes se je Metropolitan podcast ob skodelici kave preselil na malce drugačno lokacijo. Danes se počutim zelo sansko, ker sem pri Metki v sanskem šopku. Živa! Dobrodošla, hvala, da si se mi pridružila. Danes mi je prvič nekdo drug postregel kavico in pa ne jaz, mojemu gostu. In sem te vprašala, kakšno kavo piješ? In sem odgovorila, da z mlekom. Kaj pa ti? Jaz tudi z mlekom oziroma belo kavo, zato da okus traja malo dlje časa. Kakšni so pa sicer tvoji kavni trenutki? Ful sem ljubiteljica kave. Iz tega je tudi prišel moj tale blog, Ružen kava, kjer se na čase malo razpišem o tem, kaj se mi plete po glavi, oziroma ugotovila sem, da dostkrat ful lažje pišem, kot govorim, tako da je to en tak moj ventil, kjer se razpišem o razmišljanjih, mogoče tudi kdaj malo kritiziram ali pa povem, kaj mi ni prav oziroma kaj bi spremenila in dam ven in grem lahko lažje naprej. To je super metoda. Nisem vedela, da pišeš in pa da imaš svoj blog. Ja, sicer parkrat letno, no, ker si polno zapiskov delam, kaj bi lahko pisala in kaj ne, ampak si običajno potem čas za to vzamem. Kakšno nedeljo, popoldan ali pa če grem za kakšen dan na dopust, za vikend. Tako da moram biti res umirjena in da se mi nikamor ne mudi in pa kar hitro spišem kakšen tekst. Super. Sicer sva danes še precej zgodni, ampak bi te rada vseeno vprašala, če se ti je danes že kaj lepega zgodilo. Ja, jaz kar dan začnem kar zgodaj, ker sem kar jutranji človek. 4:15 imam nastavljeno uro. In par ur imam zjutraj čisto miru in naredim stvari na računalniku. Tiste stvari, ki običajno sem, če sem prepozna vstala, ostajale na večerne ure in jih velikokrat nisem naredila, ker zvečer pa jaz v 9. uri ali pa tudi že ob 8. zelo težko funkcioniram in če me kdo kakšno stvar vpraša, sem lahko tudi kar slabe volje. Res sem zelo jutreni človek, no, in mi ta rutina ful odgovarja. In pa grem recimo zjutraj ob 9, ko zaštartamo trgovine, ko pridejo sodelavke, sem ful boljše volje pa tako, no, se počutim lažje, ker vem, da sem že en del opravila, tisti del, kaj je drugače v bistvu nujen. Uh-huh. Si našla neko tako rutino, ja, ki tebi v bistvu ustreza. Ja, tako da je tale kavica najna jutranja, danes že tretja. Pa je ura. Ne bova povedali koliko. Okay. Danes smo v tvoji trgovinici, ki se nahaja tukaj v Ljubljani, Sanski šopek. Uh-huh. Zdaj, zasledila sem, da si v bistvu pred 12 leti naredila svoj prvi poročni šopek, danes pa imaš svojo spletno trgovinico in dve fizični trgovinici. Wow, čestitke, to je res, mislim, meni je neverjetno in pa neko tako lepo vzdušje tule med cvetjem in drugimi izdelki. Ampak kakšna je bila ta pot? Kako jo ti doživljaš? Ja, hvala za to, kar si obnovila, ker res je čist drugače slišati iz drugih ust. Ja, pred 12 leti sem naredila prvi poročni šopek za pravo nevesto, ne samo za trening. To je bila sestra moje prijateljice in še dan se spomnim, kakšen šopek je bil in ne bi ga hotla pokazati nobenemu, ker pač je bil običajen šopek, ni bil pasanski šopek, lahko rečem. Verjetno, oziroma ne vem, kako bi se razpletla zgodba, če ne bi spoznala Uroša. Ker jaz sem pa sanjala o tem, da bom enkrat nekoč imela cvetličarno, ki ne bo pač cvetličarno, kot jih poznamo, ker me je resnično zanimalo, zakaj se to nikamor ne premakne oziroma zakaj poznamo cvetličarne že odkar sem s staro mamo hodila v cvetličarno do danes, so nekako iste oziroma vse v istem stilu narejene, podobne izdelke izdelujejo, pač nekateri
odstopajo malo gor dal. Tako da ja, v moji glavi je bilo polno sanj, potem pa so se spoznala z Urošem in pač na prvem zmenku valjda hočeš povedati vse najboljše o sebi in sem začela sanjati o tem, kako bom imela iz tenkrat svetličarno in kako bom delala neverjetne stvari in on je pa v resnici to ful hitro zagrabil in ker je res pač človek akcije in gre takoj dobiva rešitve, no, kako bi to speljali, smo je takoj začel in zagrabil, to moraš zdaj tako, to moraš tako, dajmo prvo spletno stran postaviti, sploh nisem vedela, kako se tega lotiti, kaj bomo sploh napisali gor. Tako da ja, 12-10 let nazaj recimo je bila prva spletna stran, katera zdaj ni več, tudi logotip se je spremenil, v bistvu vse smo obnovili, prenovili, ampak ja, ne morem verjeti, v bistvu, da je iz mojih sanj nastal poklic, ne samo za mene, ampak tudi za Uroša in ostale zaposlene, ki so zdaj v sanjskem šopku. Wow. Ja. Tako da potem je iz popoldanskega ustvarjanja, prej sem hodila še v službo, no, ker nisva imela, mislim, Uroš mi je zelo veliko pomagal svojim denarjem oziroma splačo, ki jo je zaslužil v svoji službi. Jaz sem hodila v službo, da sem pač tudi zaslužila nek kapital, kateri mi je pomagal v štartu. In sem popoldan delala to, dopoldan hodila v službo, za vikende smo imeli poroke, vedno več jih je bilo. In na koncu nisem bila več ne tukaj, čist z glavo, ne na drugi strani, čisto z glavo in potem sem enkrat prišla domov in rečem Urošu, Uroš, službo sem pustila, ker mi je pa že zelo velikokrat prej govoril, Meta, to boš mogla enkrat narediti in poskusiti. Ne? In pa sem se res enkrat odločila. In kakšen je bil njegova reakcija? Mislim, da ga je bilo skor bolj strah kot mene. A res? Pa čeprav je prej vedno spodbujal. Ja, ja. Tako da ja, takrat se je pa potem sploh začelo, najprej sploh nisem vedela, kdaj naj ustanem, kdaj naj jem, kakšno rutino, ne imam, pa čist sem bila zgubljena v začetku, ker v bistvu, a ne, prej sem imela še vse nek backup, redno plačo in je bilo to samo nekaj zazraven. In niti nisem razmišljala tukaj, kakšno ceno moram postaviti, da si bom lahko plačala te račune, pa da bom pokrila te stroške. Tako da se je šele v bistvu ja, potem začel mal bolj resno o tem razmišljati, ker jaz v resnici nisem ful podjetniški tip človeka, jaz sem res bolj ustvarjalec in v najnem podjetju z Urošem je to Uroš in se tle čist uloviva nekako, no, čeprav verjamem, da mu je kdaj ful težko z ustvarjavko kompromise sklepati in biznis voditi, no, ampak mislim, da zdaj se pa že toliko poznava in toliko let skupaj delava, da je vsak mu lažje, no. Ampak glede na to, da sta tako prepletena tudi v poslovnem svetu, a znata ločiti tisto, potem zasebno in pa poslovno? Ja, to naj dostkrat sprašujejo, kako sva se ujela oziroma če nama je lahko delati skupaj ali težko. In pač sanjski šopek oziroma vse to je postal del najnega življenja oziroma najn lifestyle. In ločiti med tem, kaj je najno privatno življenje in kaj je poslovno življenje, je v bistvu bi bilo verjetno ful težje, če bi hotela in nekako iskala tiste trenutke, ok, zdaj pa to najno poslovno življenje, to je pa najno privatno življenje, ampak če vzameš to res kot del svojega življenja, način življenja, ti je ful lažje. In pač midva nikoli ne gledava, je sobota ali nedelja ali torek, pač če imamo zadelati, delamo, če imava čas, lahko si tudi, ne vem, v četrtek vzameva čas, če je in greva pač za en dan na off. Tako da tle res nimava meje, no. Ni pa, ne pomembno pa to, da se ves čas pogovarjava samo v biznisu. To verjetno ne bi šlo ja, skozi. Ja, to pa res, ja. Zdaj, dejala si tudi, da je Uroš človek akcije. V enem intervjuju sem zasledila, da si ti potrebovala malo spodbude. Zasledila sem pa tudi, da napovedujeta male spremembe oziroma drzne spremembe na področju porok. Zdaj prihaja poročna sezona 2023, verjamem, da so neveste že na trnih, da kličejo, želijo imeti vse pod kontrolo.
Kaj pa ti napoveduješ, kakšni so letošnji trendi in pa kakšne spremembe želita vidva podati v Slovenijo? Ja, zdaj lahko začneva najprej s trendi, ker te spremembe, ki jih zoročen želimo, so malo obširnejše področje, tako da lahko najprej to začneva, pa greva potem še na najno vizijo oziroma v katero smer želiva iti dolgoročno na tem področju. Poročna floristika je še vedno srce sanjskega šopka, kljub temu, da imamo dve trgovinici in spletno trgovino, ki zelo dobro delata, je... Ne gremo stran od tega, za kar se je sploh sanjski šopek rodil oziroma ustvaril. In letošnji trendi, mislim, da bojo tudi meni prinesel zelo velik izzivov, oziroma me bojo malo ne prisilila, ampak zapisala in zamislila sem se jih tako, da gremo korak naprej. Da ne ostajamo pri krem, nežnih, teh umirjenih tonih, ampak da si drznemo dodati barve. Tako da letošnji trendi, katere sem zapisala, res stremijo k barvam, k drznim kombinacijam, recimo rumeno, oranžno, rdeča niso tako priljubljene barve med nevestami, ampak če izbereš prave tone in jim dodaš pač tiste male detajle, ki vse skupaj povežejo in naredijo vseeno bolj umirjeno pa romantično, kljub temu, da so močne barve, se lahko naredijo čist nore dekoracije. Tudi takele viola, bordo, te kombinacije, ki tudi niso tako običajne, ne, če nekomu rečeš, ja, bom v šopek dal violično pa rdečo barvo, pa še malo roza, na prvi pogled reče, ne, to ne bo šlo skupaj. Ampak verjemte, da gre ful dobro skupaj. Le potrebno je pač pravilno izbrati tudi vrsto cvetja, da ne prevladuje kakšna močna barva v velikih cvetovih ali obratno. Tako da ja, jaz upam, da bojo letošnje neveste, če ne letošnje, pa drugo leto, ker v Sloveniji vseeno rabimo malo več časa, da se privadimo novih in drugačnih sprememb, da bodo za in šle z mano v te trende. Zdaj, kaj pa glede vrst cvetja, glede oblik, šlajer oziroma baby breath ali gipsofila. To so v bistvu tole, ne? Ja. Te poznamo verjetno iz šopkov, ki so jih že naše mame kupovale v kombinaciji z vrtnicami in nekateri neveste tega res ne marajo. Tudi jaz recimo belo-rdeča kombinacija tega mi je preveč... Preveč me spominja na kakšno nostalgijo oziroma na čase, ko so v neklasične šopke delali. Ampak letos bo to ona glavna cvetlica. Z njimi, z vsemi barvami, ki obstajajo, ne samo bela, se res lahko naredi zelo hude strukture in razne te viseči oblaki, oboki, take res dekoracije. In potem, cvetje v zraku. Ja, ja. Wow. In tudi ta struktura teh rastlin je taka zračna in lahko ful naredimo res tak velik volumen in z dodajanjem potem še drugih cvetlic, ki bodo pa pač v drugi vrsti, se naredi pa čudovite dekoracije. Ker v bistvu poročna floristika vključuje tako kot šopek za nevesto, potem te naprsne šopke, dekoracijo, kaj še vse, na kaj vse moraš misliti? Ja, mi imamo zelo malo tistih porok, ko pridejo samo po poročni šopek in recimo na prsni šopek, ampak poroka pri nas pomeni, da se dela od poročnega šopka, dekoracije avta, cerkve, prostora za civilni obred in slavja. Tako da tudi na teren gremo vsako soboto več ekip in vsak postavlja potem svoje dekoracije na licu mesta dogajanja. Je res zanimivo, no, ker se moraš kar dostkrat potem tudi k drugim ponudnikom in lokaciji prilagajati in biti zelo znajdljiv, da izpelješ in zdekoriraš prostor, tako kot smo se zmenili s poročnim parom, tako kot sta si zaželela oziroma zamislila v glavi in mislim, da imam ta, ne vem, šesti čut, da začutim, kaj si poročni par želi in resno moram potrkati, da imamo
ful velik pozitivnih odzivov in da znam nekako izbrati iz neveste, kakšne so njene barve, kakšne stile si želi, kako umestiti cvetje v prostor, kjer je poroka. To mi je bilo v bistvu zelo všeč, ko sem prebrala, da v bistvu želiš prej spoznati nevesto, da malce prebereš njen okus, da jo začutiš, pa čeprav tudi samo preko fotografije. Ja, ja. Že od samega začetka, tudi ko sem imela samo, ne vem, eno poroko na vikend, sem se vedno želela dobiti s poročnim parom, če ne drugega vsaj z nevesto, tako da tudi začutiš njeno energijo in kakšen tip človeka je, a je energična, je bolj umirjena, ker to ti dost pomeni tudi pri temu, kakšen šopek ji boš ustvaril, kakšen stil, koliko bo razgiban šopek. Tako da to je vse povezano. No. Si pa mogoče želim kdaj, da bi dosti je takih nevestno, ki mi povejo samo barve in kje in koliko si želijo dekoracije na poroki in me potem čist pustijo, da jaz naredim sanske dekoracije za določeno lokacijo. So pa nekatere, ki v bistvu želijo imeti čist po postavkah in točno določeno število cvetov, vrsto cvetov, odtenke, imena, cvetja. Ampak ne vem, če je na koncu rezultat boljši, kot če bi mi pustili malo več svobode. Ker se mi zdi, da moraš izbrati za poročni dan take ponudnike, ki jim 100% zaupaš. Verjetno je težko, ker je na trgu veliko različnih teh ponudnikov, ampak se mislim, da začutiš, ali se prave energije pretakajo ali ne. Tudi z moje strani sem kdaj tudi že poročni par zavrnila, oziroma nisem hotla narediti dekoracije, ker enostavno so bile naše energije toliko drugačne, da tudi če se trudiš nekako ujeti isti val, kdaj ne gre. In se mi zdi, da je tukaj prav, da iskreno povemo sogovorniku oziroma tistemu, ki pride poprašati za poroko, da se pač naše energijo oziroma da ne začutiš njihovih želja in da se ti zdi, da ne boš mogel ustreči oziroma da ne boš mogel narediti najboljš, kar bo za njih. To je zelo lepo slišati, ker se mi zdi, da nekateri bolj gledajo kot na profit, za tebe pa res vidim, da to delaš s srcem. Pa že o tem smo malo prej klepetali, da tudi sama veš, da mogoče včasih malo preveč delaš s srcem, a ne? Ja, včasih je res to bi mogla malo sklopiti, ampak... Je težko, težko. Ja, sploh na porokah, no, ker res to je moje področje. Če bi bila popolnoma neodvisna od tega, koliko financ, od denarja, od prihodkov, od vsega, bi jaz to po moje delala tako čist s srcem in za vsak poročni par bi tist vikend živela in tako tudi zdaj delamo. No. In tudi v letošnjem letu smo kar zmanjšali število poročnih parov oziroma porok, ki jih bomo sprejeli, ker se je potrebno pač posvetiti paru, ki da ni samo številka nekdo, ki je prišel k tebi po šopek, ampak je prišel po dobre nasvete, po zaupanje, po tudi če je samo za kratek čas sklenemo neko sodelovanje in prijateljstvo na koncu. In veliko poročnih parov pride zdaj nazaj, pridejo na kavico in mi to res veliko pomeni. Pridejo tudi pogledati tale nov kotiček. Ja, tudi. Zdaj, enkrat si dejala, da so ljudje presenečeni, ko pridejo sem, ker pričakujejo neko tisto klasično, tradicionalno cvetličarno, kot smo jih mi navajeni. Pa zakaj misliš, da so tako presenečeni? Najverjetno je v prvi vrsti, ker imamo sploh ta nov prostor zasnovan, da je malo bolj tak zračen, da ni tisoč in ena stvar na poličkah, da se komaj premikaš med policami in rožami in se bojiš, da boš s torbico kaj podrl. To je res, ja. Druga stvar je najverjetneje tudi sam izbor cvetja, ki ga imamo. Velikrat iščejo kakšne tiste večje cvetove, da samo, ne vem, folijo se zavije, če si imaš že darilo, ampak pač pri nas drugačne stile šopkov delamo, drugače dekoriramo cvetje, imamo pač svoj stil, katerega se držimo in se ga bomo držali in
potem, ko vidijo, kaj iz izbora cvetja, ki ga imamo tukaj, lahko skreiramo, so seveda pozitivno presenečeni. Pač kakšen pa ne dobi tukaj tiste stvari, ki pride, z katero išče, pa nič hudega. Pač vedno ne boš nikoli ustregel čisto vsem. Pač ljudje imamo drugačne okuse in je prav, da je na trgu veliko različnih ponudnikov in najdi takšnega, ki ti je všeč in se mi zdi, da potem greš res lahko v stran oziroma odideš iz prostora zadovoljen. Tako da tudi, če vidim, recimo, ko pridejo stranke, da jim nekaj ne ugaja oziroma da nekaj nismo naredili tako, kot si oni želijo, jih ustavim pa rečem, ne, zdaj ste tukaj, povejte, kaj želite, kako ste si zamislili, bomo popravili, zdaj vedno lahko rešimo. In so tudi na tej strani presenečeni, ker ne vsiljuješ nekaj svojega, pač držimo se svojega stila, ampak še vseeno na drugi strani pa želim, da tist, kar je človek naročil in mora biti narejeno tako, da je on zadovoljen, da smo mi zadovoljni. Sicer kdaj je malo težko se tega navajati, da vzameš tudi recimo kritiko kot pozitivno, ker pač kritika je dobra, da ti rasteš, da pač najdeš svoje napake in se izboljšaš in le tako si lahko boljši. Sicer je pa tudi za vsakega posameznika nekaj drugega sansko, ne? Tako, ja. In zdaj tudi vaša ponudba je res raznolika in verjamem, da marsikdo najde nekaj, kar mu zagotovo pade v oči. Sem pa zasledila, da v bistvu procentualno še vedno je v prednosti nekako spletna trgovina, da so se ljudje navadili, da kupujejo preko spleta. Zagotov, pa če najverjetneje, če spletne trgovine ne bi imeli, ne vem, če bi danes midve sedele tukaj, ker smo pred korono, to se pravi decembra, odprli trgovino v Škofji Loki in marca smo jo mogli že zapreti. In ravno smo pač vložek v novo opremo in v novo odprtje trgovine vložili in smo mogli pač vse skupaj zapreti, tako da takrat sva z Urošem rekla, ali bomo šli vsi po pomoči in čakamo, da mine ali pa skočimo v vodo in gremo v akcijo in preživimo. Tako da sva skočila v vodo in smo splavali. No. Tako da nas je spletna trgovina takrat rešila. Uroš se je še manj kot enem mesecu naučil spletno trgovino postaviti, programirati. Tudi on je v bistvu potem pustil službo, ne? Ja, v bistvu že prej se mu ravno z korono iztekel odpovedni rok. Tako da ja, potem sva dvakrat bila vržena v vodo, ampak mogoče pa sva to rabila, da smo vse hitrejš speljali. Če ne bi tega bilo, mogoče še danes ne bi imeli spletne trgovine, ker takrat smo bili malo prisiljeni v to in smo v enem mesecu vse rešili in zdaj je ja, kar dobro dela. Zdaj, v bistvu tudi spletna trgovina je bil nek tak skok stran od tiste klasične cvetličarne. In če se ne motim, si enkrat tudi omenila, da se ti zdi cvetličarstvo malo podcenjen poklic. Ali se ti sploh kdaj predstaviš, da si cvetličarka ali kako? Kako se predstaviš? Ne, v bistvu res sama sebi nikoli ne rečem cvetličarka. Največkrat poročna floristka. Ali pa samo floristka, ali pa ustvarjalka s cvetjem. Ne čutim se cvetličarka, niti poklic ni moj cvetličarski, nisem cvetličarka po poklicu. Kaj pa si? Diplomirana inženirka agronomije in hortikulture. Tako da pač neko to smer imam, kar sem iz fakultete potegnila je to, da poznam latinska imena in da znam uvrstiti cvetlice, pač ko recimo nakupujem na borzi, da jih tudi po imenih lahko prepoznam, kar se tudi seveda naučiš tekom samega dela, ampak mi je bilo v začetku mogoče v pomoč. Nisem pa našla recimo tega znanja, kako ustvarjati cvetjem, kakšne potrebe ima rezano cvetje, da dolgo časa obstoji in vse take stvari, no to sem se pa potem vse naučila preko YouTube-a in branja člankov in poslušanja podcastov. Samo uk torej? Ja. Oh, wow. Kar je taskrat kar prednost, ker nisi nekak vržen v srednjo šolo in v neke kalupe in v neke naučene dekoracije,
tako da tle nimaš omejitev, kaj se sme in kaj se ne sme, kaj je prav in kaj narobe. No? Tako da je dosti krat to bolj plus kot minus. Pa se ti je zdelo kdaj, da mogoče na tebe gledajo malo drugače, zato ker si tudi drugačna, ali kakšen imaš splošen občutek, kako te sprejemajo? V bistvu, če sem čisto iskrena, se ful ne obremenjujem s tem. Tudi tako, da bi spremljala konkurenco, kaj delajo, tega nikoli ne delam. Ker pač imam neko svojo vizijo oziroma v glavi imam toliko idej, kaj izpeljati, kakšna je zelo taka, ki me noro všeč, pa jo ljudje ne sprejmejo, mogoče je prehiter čas, da jo pokažem, mogoče sem čist prepozna ali pa grem čist v napačno smer, je pa veliko takih, ko so ljudem všeč in potem radi pridejo pa tak stil shop, ka recimo. Je pa, ne vem, kaj ne rečem, pač se tako pravim, pač ljudje so različni, eni me sprejemajo oziroma sprejemajo naš stil super, drugim smo preveč navadni oziroma preveč stremimo k temu, da izgleda vse bolj naravno. Tako da mi je fino, da so ljudje različni, da smo mi različni. Življenje bi bilo čist preveč brezvezno, če bi bilo vse enako. To je res, ja. Večkrat pa rada poudariš, da v bistvu trendi v Sloveniji k nam prihajajo kasneje, z mikom, ne vem, 2-3 let. Ja, zagotovo. Se močno to pozna. Ja, sigurno. Ko sem prej rekla, da konkurence ne spremljam, spremljam pa dovolj tuje floriste, ker tam se res dogaja čist druge stvari v floristiki tudi. Že samo poklic sam oziroma poročni florist je v tujini tako visoko cenjen poklic in se tudi ločijo med sabo pač poročni florist, floristi, ki izdelujejo dekoracije za žalne aranžmaje oziroma za pogrebe. Tle pa nas je pač vse v enem košu. Zjutraj ti naredimo žalni venček, zvečer pa pripravljamo cvetje za poroko. Kar pač jaz tle res težko vidim povezave, ker so to tako široka področja, da je težko biti dober oziroma zavzeti vsa področja. Vse to mi je bilo zanimivo, ko sem zasledila, da si v bistvu dejala, da ne delaš žalne floristike. Ne najdem se v tem, ne najdem zaenkrat, če ne najdem neke strasti, da bi začela to delati. No. Ker sem pač vesel človek in je polno življenja v meni in bi se težko po moje umirila, da bi lahko nekako umirjeno skreirala nekaj, kamor vem, kam gre. Katero cvetje imaš pa ti najraje? Če lahko sploh določiš. To je pa drugače kar težko vprašanje, ker samo pri sebi opažam, da se mi kar spreminja ta okus. Najverjetneje neki cvetlic moram izživeti, da grejo lahko naprej oziroma da grem jaz lahko naprej. Je pa nekaj takih stalnic, ki ostajajo. Recimo moja najljubša, ki že dolgo časa ostaja, pa še bo verjetno ostala je cinija. Čist preprosta cvetlica iz babičinih vrtov, ampak v sebi skriva nekaj doklepega, ki sploh ne morem opisati. No, krati je enostavna, trdoživa in skriva v sebi ful različnih barv, če si vzameš čas, pa odblizu pogledaš cvet. Vidim, da si res navdušena, ker malo zasijala si, ko si jo opisovala. Kaj pa tako, da vidiš nekega posameznika, glede na to, da tudi rada nevesto spoznaš, da bi pripisala kar enemu posamezniku, torej, kot sem že rekla, pripišeš eno cvetje. Ali to tudi začutiš? Ne, mogoče niti ne. Pri porokah recimo se zelo rada usmerim k temu, kar je tudi del letošnjega trenda, da gledamo sezonsko. To se pravi, če je poroka v pomladnih mesecih, uporabljamo pomladne rožice. Če je poroka v jesenskih ali začetnih zimskih mesecih, porabimo tisto cvetje, ki takrat cveti. Tako da se nekako bolj jim poskušam približati tiste vrste cvetlic, ki so tisti trenutek oziroma čas njune poroke aktualne. Recimo, ne vem, če bi sončnico ena nevesta želela sredi decembra,
super, pač, če je tvoja najljubša cvetlica, jo bomo našli in bomo naredili šopek iz sončnic samo za tebe, ampak če pa nima nekih specifičnih želja glede cvetlic, jih pa kar nekako poskusim usmeriti v sezonsko, ker je tudi bolj obstojno, cenovno tisti trenutek tudi bolj ugodno in pa okolju prijaznejše. Če se pa želiva izogniti temu, da se v bistvu gleda samo na posamezne letne čase, imamo pa tudi suho cvetje. Ne? In meni je ta trend recimo zelo všeč. Vem pa, da nekateri ne verjamejo v suho cvetje oziroma se bojijo, da to prinaša slabo energijo v hiše ali kjer kamorkoli ga v bistvu damo. Kako pa ti gledaš na suho cvetje? Se pridružujem tvojemu navdušenju, ker sem tudi jaz navdušena nad cvetjem in mislim, da tudi mlajše generacije se zelo bolj nagibajo k suhemu cvetju kot svežemu. Starejše generacije, tudi ljudje, ki pridejo v trgovino, se pa kar otepajo tega suhega cvetja. Dosti krat ja rečejo, joj, ne, suho cvetje prinaša ful slabo energijo, ampak nisem pa še našla izvora tega, kaj je razlog, da imajo tak priučeno miselnost o suhem cvetju. Ker mlajši pa kar mislim, da ga zelo radi vzamejo zaradi tega, ker je trajnostno, ker ga imajo dalj časa lahko v stanovanju, ni treba posebej skrbeti za šopek in imaš dolgo časa lepo okrašeno mizo ali prostor. Res je in v bistvu tudi ne pomeni, da če je suho, da ni barno. Tako je. In se mi ti to res pomembno, ker se mi vseeno zdi, da ko pomislimo na suho cvetje, aha, to so rjavi odtenki, neutralni. Ja. Ampak s sušenjem in s vsemi temi ponudniki, ki ponujajo suho cvetje, je postalo res kvalitetno. In tudi barve dolgo časa zdržijo, sploh če uporabimo še kakšen trik, kako barve v suhem cvetju dalj časa ohraniti in je zagotovo lahko, recimo, suhi šopek, lahko tudi barvito pomladen. Mi je pa všeč, da v bistvu, ko skreiraš šopek, torej iz ne suhi šopek, da je v bistvu potem možnost, da si ga pa sam doma posušiš in ti ostane za večno. A je mogoče kakšen trik, kako ga najboljše posušiti? Kaj predlagaš? V bistvu je zelo enostavno. Šopek po kakšnem tednu, zdaj sicer odvisno je tudi od tega, kako imamo vroče stanovanje, kje imamo šopek postavljen, ampak recimo, da so pogoji idealni. Po kakšnem tednu odlijemo vodo. In aha, prej je v vodi. Ja. Ko ga vi prinesete domov oziroma ko ga dobite za rojstni dan, ga imate do skor, da se v bistvu te vse cvetlice začnejo lepo odpirati, ne pa, da so že preveč odprte. Pač nek ta čas moramo ujeti in potem sam pobrišete lepo z kakšno brisačko stebla, da se osušijo in ga date nazaj lepo notri v vazo, brez vode, s tem, da morate pa paziti, da je v bistvu ta vrat vaze, da ni preveč tesno šopek postavljen v vazo. Da imajo tudi stebla prostor oziroma zrak, da se sušijo. Ker običajno se nam stebla posušijo oziroma ne posušijo, splesnijo in potem ni ne zdravo, ne diši in ni estetsko. A potem ni tako, da moraš šopek v bistvu narobe obrniti? Te šopke, ki jih mi recimo skreiramo, so lahko kar v vazi in se posušijo. Tako da lepo pač padejo tudi po vazi, da nimate tako na V obliko, ne, če obrnete šopek, se tudi cvetje povesi na ostal in ko ga obrnete krog, je taka V obliko ostane. Če ga pa v vazi pustite, se pa lepo posuši, tako kot je bil prej, ko je bil svež. Super. Za zaključek bi ta pa povabila še na moj zaključni izivček, kot ga rada poimenujem, da najprej v prvem delu izbereš eno ali drugo stvar, potem pa nadaljuješ mojo poved. Ok. Sicer imam pripravljeno eno, na katero si že odgovorila prej, jutranja ptica ali nočni tip. Jutranja ptica, definitivno. Sprostitev najdem v? Plavanju. Oh, sem mislila, da boš omenila svojo flower therapy, ki jo sedaj izvajaš tukaj. Ja, v resnici me tudi ta del zelo sprošča, čeprav v začetku, ko smo začeli s tem, nisem mislila, da bo tako.
Vseeno pač je to del mojega delovnika, ampak se tudi sama zelo umirim, ker imamo v začetku teh flower therapy delavnic imamo nekaj minut k sproščanju oziroma dihanja in umiritve svojega srca in misli. In dejansko se tudi ob tem, ko vodim to, se tudi sama zelo sprostim in so mi tudi meni te delavnice zelo umirjajoče in hkrati navdihujoče. Tako da poslušalci in gledalci lepo vabljeni, a ne? Tako je. V jeseni. Zdaj imamo vse zasedeno. O, ja. Takšno povpraševanje. Ja, ja, ja. Super. Greva naprej. Danes večer bom? Danes večer bom? Ne vem še, kaj bom. Splaniran dan imam do 5 ure popoldan, potem pa go with the flow. Ampak ob 9 je ob pa že... Ob 9 pa grem spat. Najraje se posladkam. O, z višnjovo torto. In pa še, ljudje, ki me dobro poznajo, pravijo? Da sem žurerka, ampak ne zgledam tako. A res? Recimo, no, ja. Jaz tudi ne bi rekla. Pa glede na to, da hodiš spat ob 9, a takrat pa malo prilagodiš svoj urnik. Ja, čeprav tudi včasih, ko smo bili pač v študentskih letih, sem jaz ful rada začela že žurati zgodaj popoldne. Aha, prej začela, da je bilo prej konec. Ja. Super. Metka, hvala za tole čudovito kavico, lepo sva poklepetali. In pa upam, da si bojo najni poslušalci in gledalci vzeli čas, da pridajo v tale čudovit kotiček, pogledajo, kaj ponujaš, poklepetajo s tabo, ker si vedno čudovita oseba za klepet, in pa da so vzljubili malo več drznosti in raznolikosti. Joj, super, hvala. Hvala za povabilo oziroma hvala, da si prišla k meni v Sanski šopek in se vidimo kmalu. Ja, hvala. Hvala.